Thank you.
Severina, kot sonce ob 12 grila je njena mebližina. Imela je boke kot Jennifer Lopez in noge kakor gazila, a me preveč na kratko držati je začela. Ni se še taka rodila, ki bi me spremenila. Ko mora bit i nič drugače, moški mora nosit hlače. Nise še taka rodila, ki bi me ukrotila, no meni pač ne rata, da postavlja.